Ni črnih dni, samotnih noči, ni pesmi o solzah svale jaz in ti. Vsak tvoj pogled mi hrani srce, verjemi se včasih kot pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom sijala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospleva, na luno od tam skočiva. Nikoli ne bo, vsaj do takrat pa ljubila te bom. Vsak tvoj pogled mi hrani srce, verjemi se včasih kot pravljica zdi. Včeraj si rekel mi sonce, odslej bom sijala vse dni. Na vrh sveta se skupaj pospleva, na luno skupaj pospleva, na luno od tam skočiva. Skupaj mi dva se v zvezde ozreva, za naju od tu ni meja, na vrhu sveta. Aj, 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 aj. Ja, v bistvu, ravno kar smo jo videli seveda na TV ekranih, zdaj pa že v našem studiju, v živo. Barbara Žerjav iz Donačke, dobar dan. Dobar dan. Ja, živjo, no. Živjo, evo me. Jaz sem že prej, malo prej povedal, da ne boš prišla brez dobrega razloga. Ja, res je. In ta dober razlog je nov videospot. Tako, ki ga naredila Gulica, evo. Ja, res je. Zdaj, če začneva pri naslovu, sem kar malo razmišljal. Ja. Stara šprikla. Kaj je zdaj to, ne? Kaj pa je zdaj to? V čem pa ta pesem prepeva? Pa nam bo zdaj zagotovo izdala. Ja, z veseljem. Zdaj se veš, da ne morem iz svoje kože, ker namreč sem učiteljica, ne? In vedno rada koga na novo kaj poučim. In recimo, da smo si zbrali tudi eno tako besedo. Ja, šprikla je zelo stara beseda. Se šla pol tudi, ker jaz tudi nisem vedela, kaj je šprikla, ne? To je še zdaj najbolj hecno, da to besedilo je napisal Jani Lepičnik in tudi celotno zgodbo in skladbo si je zasnoval on v glavi in potem to pošle po mailu. Pa rečem, Jani, pa kaj pa je to šprikla, to mi ne vemo, Štajerci, ne? Pole meni to razlaga, pa kak ne veste, kličemo na 5 različnih koncev Slovenije in so vedeli, kaj to je, razni Štajerci, ne? Smo bila, pa kak pa zdaj to? Šprikla je namreč, so šla potem v slovar slovenskega knjižnega jezika gledati, piše, da je to stara špica od kolesa v bistvu. Lahko rečeš tudi, da je to staro kolo, lahko rečeš, da je to stara, ne vem, palica, mi rečemo kolek po domače, ki ga daš zraven paradajza, recimo, pa šprikla reče tudi nekomu, ki je mogoče malo bolj suhcat in take bolj visoke postave. Prekla rečemo to mi tudi pri nas. No, prekla, ja. Tako da, kar veliko so pomenk malo. O čem pa pravzaprav ta pesem potem ja, ta pesem govori? Pa govori o starem kolesu. Namreč v videu me boste videli z enim zelo starim rdečim kolesom, ki mi ga je posodila moja prijateljica, od njene mame. To bilo si je tako lepo uredila, tako lepo mestno kolo s košarico.
Jaz verjamem, da bo marsikoga to spomnilo na stare čase, ko so še vozili recimo v trgovino v mestih s kolesi, pa verjamem tudi to, da še tudi danes ljudje zelo radi kolesarijo, to je zdaj kar trend, v bistvu na nek način brez nekih naprav in to lahko skrbiš za svoje telo s kolesarjanjem in tudi marsikdo je zapecal, kako punco s kolesom je odpelal na štangi domov. Verjamem, da se je to dogajalo. Ali tudi Barbara v prostem času rada kolesari? Zdaj tako, bom rekla, nisem zdaj strasten kolesar. Imam kolo, se tudi kde odpeljem. Sem si pa rekla, da bom od avgusta naprej pa začela kolesariti. Ne zato, ker je to moda, ampak vidim, da je vsak trenutek preživeti v naravi nekaj najlepšega. No? Pa bi bilo zanimivo, ne, da bi učiteljica v šolo hodila kar s kolesom. Sej, v bistvu jaz imam do šole, do svojega poklica, mislim, do službe imam 10 minut za avtomobilom. Mislim, da bi šlo. Da bi šlo? Jo, bi šlo. Na kak lep dan, zakaj pa ne? Da se Barbara s kolesom pripelje. Zakaj pa ne, ja? Ko se pripravlja video spot, ja. Kako je s tem? Zdaj rekla si, kolo mi je posodila prijateljica, a vi potem, ne vem, vse svoje prijatelje nabobnate na kup, pa rečete, rabimo tole, pa tole, pa tole. Ja, je nekako tako. Bom rekla, da nastane en tak projekt. Se pravi, že sama skladba in potem video rabiš ogromno podpore. Se pravi, vsak, ki recimo ti kakorkoli pomaga, recimo pri tej videospotu so mi pomagali tudi prijateljice iz faksa, iz Maribora, plesna dimenzija. Vem, da že zelo dolgo tudi ima plo svojo plesno šolo, z njim poklicala Natalija, bi mi pomagala, bi naredila eno koreografijo za videospot. Donačka bi to, kad delala malo drugačen videospot, z neko zgodbo, s kolesom in zraven bi dali tudi ples. Ne? Morda se bo pa kdo naučil te korake in bo na naši veselici zraven nas plesal. Ne? Je rekla, ni problema in je tako je recimo naredila sama, smo imeli par vaj. Potem bom rekla, seveda tu potrebuješ tudi ljudi, tako imate vi, to ekipo, Golica TV, da to posnamejo, tako je treba. Bom rekla, zelo vrhunsko smo to naredili, sem zelo hvaležna, da smo delali z vami. Ja, zadnji je pa prišel kot model Tibor Golob. S Tiborom namreč od marca sodelujeva za nekaj, smo sodelovali v enem fotografiranju, tudi za naše zadeve, potem me je on poklical tudi za neke svoje zadeve in bom rekla, smo se zelo lepo ujela, krasen prijatelj, zelo mi je pomagal tudi ja, on je res najboljših svetovalec modni tudi. Mreka mi svetuje tudi pri obleki, zdaj me že za par nastopov tudi ima ogromno prijateljic iz botikov, kakak oblečila posodijo. Mreka, taki ljudi je res zelo dobro imeti ob sebi, ker brez njih ne bi izdelek nastal tako dobro. Ne? Seveda je to tudi cela skupina, čeprav v tem videospotu se naši fantje ne bodo pojavili, ker smo se odločili za malo drugačen videospot. In verjamem, mogoče bo koga to zmotilo, ampak ne se prepustijo sami zgodbi. Želimo povedati zgodbo o kolesu, o tem, da še tudi danes se lahko kam zapeljamo z kolesom. Ja, tukaj vidimo Tiborja, ja, ne? Tako je. To me zanima, ne, ker a so bili fantje kaj veseli, da jim ni treba snemati videospot, ali so bili žalostni, da se ne pojavijo v videospotu, ne? Ker dosti krat tule, ko s kom kramljam, reče, ja, mi uživamo, ko snemamo videospot, nekateri rečejo, ja, to je bolj delovna obveznost, tako. Pač reda radi to naredimo. Kako je bilo s tvojo ekipo oziroma s tvojimi fanti? Bom rekla, kar podobno, kar si rekel. Ne? Nekaterim je to, ja, joj, pa moramo si dopuste vzeti, pa to je naporno cel dan. Pa smo rekli, ne, bom rekla, lepo, tudi sami so rekli, sem rekla, to je en tak čist nov projekt, nastal je pa v bistvu iz tega vidika, nastal je zaradi terena, bom kar tak rekla. Mi veliko nastopamo po Sloveniji, po različnih veselicah, prireditvah.
Ljudje nas poznajo potem, da imamo v skupini violino in to bomo seveda ohranjali tudi naprej. In nehote, recimo, ne bom rekla, da so nas dali prav v zvrst country, imamo mogoče majčken prizvoka country, ne? Že tudi z samim komadom Pravi kavboj, ki smo ga snemali tudi tu pri vas video, je pokazalo, da je to dobra pot, da se ne tega držimo in se bomo tudi tega držali naprej, če imamo violino. Smo rekli, bi pa imeli en svoj tak komad, ki mogoče malo sliči na country in ga bomo dali v svoj program, namreč na naših veselicah ljudje že vedo, da izbiramo pravega kavboja in pravo kavbojko, se pravi tista dva, ki se najbolj potrudita pri tem kavbojskem plesu, potem dobita udar tudi dva klobuka, sivega in belega za gospo in gospoda in bi radi razširili ta naš program, naš svojstven program in evo, šprikla je še en tak komad, ki ga bomo zagotovo lahko dali zraven. Ne? Se pravi, v prihodnosti lahko naše gledalke in gledalci na veselici, kjer bo igrala tako. Donačka, pričakujejo da bo tudi ples stara šprikla. Ja, zakaj pa ne? Seveda, zato je bilo to narejeno. Jaz upam, da vam bo pesmica všeč. Je nekoliko drugačna, ni narodno zabavna. Je v te kakaj malo bolj zabavnih ritmih. Kar pa mislim, da je zelo prav, da glasbenik recimo ima vedno široko obzorje, ne? Se pravi, konc koncev vsi samo zabavamo ljudi, ne? In ljudi, bom rekla, na različnih koncih, bom rekla, so zelo zahtevni poslušalci in pravo, da je tako, ne? Da vsakemu nekaj ponudiš, ne nazadnje veselica je zato, da se imamo fajn, da se pleše, ne? In da je vzdušje dobro. Kako je pa nastajal sam videospot? Kje ste ga snemali? Videospot je nastal v res enem najlepših mest pri nas v Sloveniji, to je Ptuj. Zdaj vaš režiser Dejan, ne, jaz mislim, da je kar zelo navezan tudi na Ptuj, strašno lepe ulice je poiskal, bom rekel, to sem kar njemu prepustila, je našel enih pet takih lokacij, kjer bi se lahko jaz s tem starim kolesom popeljala. Bom rekla, da na momente tak zgleda v kakih ulicah, tako da smo nekje ob morju. Nekdo me je vprašal, kaj je to v Piranu, Kamnita, ne, oske ulice, zelo lepo Ptuj, res krasen. Sama pa sem našla, ker moj brat že nekaj časa zdaj živi tamle 15 minut ven iz Ptuja, zelo lepi konci proti Markovcem. Imajo pa pravijo tamkajšnji ljudje Ptujsko morje, verjetno je že kdo to obiskal, to je res en tak lep predel, zelo lepa naravna kolesarska steza, ki jo zdaj tudi vidite in smo skoristili to našo lepo naravo, Slovenija je tako lepa, in tak lepe barve pridejo do izraza, samo mesto recimo pa podeželje, ne? Recimo, da je tu oboje združeno. Ne? Ja, zdaj v bistvu malo neke delčke smo videli, s takim navdušenjem govoriš o tem videospotu, da jaz predlagam, da ga zdaj dejansko premierno zavrtimo, pogledamo skupaj. Skratka, drage gledalke, dragi gledalci, stara šprikla. Torej, star izraz za špico, za staro špico na kolesu, zanimiva pesem, nova pesem, Donačke in zdaj prvič naš videospot. Sredi ničesar, ja si moje staro kolo, še sama si ne verjamem, bi mi sploh to lahko, ne, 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 ne. Pa pravi, čuj, ne tak pritiska ti, stare moje so kosti, ne, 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 ne. Srce se ustavi za utrip ali dva, ko čujem, hej, mala, kak si lepa, a bi ti moja bila, ne, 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 ne. Ja, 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 ja. Ne, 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 ne. Ja, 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 ja. Zajamem sa, povidim, da to ni stara špikla bila, ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Fajn modela, kmalo bi se zaletela, ne, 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 ne. Ja, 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 je, hej, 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 stara šprikla, ki vse sva, mi dva že bila. Hej, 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 stara šprikla, zdaj pa vse, ali nič daj nogaj, ali pa grema. Thank you.
ta majhna postaja. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 kolo pa pravi čine tak pritiskati stare moje sokosti. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Veš ti stara štrikla, kaj grem novi bajk si kupit zaj. Ne, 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 ne. Ja, stara šprikla in donačka, čist frišen, premierno zavrteni video spot je bil tole. Barbara, mi da se kar uživala, ne? Ja. Ja, upam, da bodo tudi ostali. Ja, od danes naprej seveda si ga lahko zaželite tudi v glasbenih željah. Seveda se bo pridno vrtel na naši televiziji. Zdaj, ko je video spot enkrat, a je ta premiera tako kot neko rojstvo, nekaj novega? Ja, seveda je. Tudi malo živčki so prisotni, ne? Seveda je, ja. Normalno, jaz sem se že tega zdaj zelo veselila. Namreč smo že dvakrat predstavljali tudi datum, ker nam vreme ni, ker za tak video spot na kolesu rabiš res lepo vreme pa sonce. Ampak konc koncev nam je vse lepo uspelo. Tak da, še čist pravi čas za poletje, da spodbudimo ljudi ne grejo na kolesa. Bravo. Ja. Mogoče tule ob koncu najnega klepeta, kako pa bo zgledalo poletje donačke? Delavno, tako kot verjetno večina glasbenikov po Sloveniji. Zdaj le, kar lepo spremljate naš Facebook, Instagram, karkoli že, ko objavljamo redno, kje se nahajamo, glavnem gasilce podpirati, ne, gasilske veselice, na kakšne druge nastope, na kakšnih koncertih, glavnem delamo in razveseljujemo ljudi. Bo kaj počitnic? Bo, nekaj malega bo, zdaj naslednji vikend se malo odpravljamo vsak na svoje konce, malo, da se umirimo, spočijemo in naberemo novih moči. Krasno, Barbara. Hvala za obisk in seveda za tole premiero. Pridno delajte še naprej, uživaj na dopustu. Hvala enako. Mi pa se za danes z dopoldanskega programa poslavljamo. Poslavljamo pa se seveda še z eno pesmijo Donačke. Pravi kavboj, za konec, iha. Lepo se imejte, lep dan še naprej in ne pozabiti veliko pite, tekočine, uživajte v hladnih prostorih in izogibajte se večjim naporom. Tako. Kak lepo ti lepo to povedal. Ja. Res. Moramo skrbeti tudi za naše tako, starejše gledalke in gledalce. Pa vse jim si biti. <Ne? laughs> Lepo se imejte in seveda se vidimo spet jutri. Prebudi, brž, pridem se, stavljaj.
Kao boj, vem da rad bi plisal z menom.